Kevdar, pravzaprav hram, je bil odločilen, da se je gospod Igor odločil za nakup stare hiše v vasi Tomačevica na Krasu. Vrsto leto je obnavljal, zdaj pa imamo priložnost, da si jo ogledamo. Danes smo na obisku pri mojem prijatelju v Tomačevici na Krasu, vasici, ki se nahaja med Komnom in Štanjelom. Prijatelj mi je z veseljem razkazal svoje domovanje, ki ga je obnovil, kako je do tega končnega viteza prišlo, bo pa povedal. Ja, do tega nakupa je prišlo pred nekako 20 leti približno. Toliko je že od tega. Ne vem, spomnim se niti, kdo mi je povedal, da se na Krasu prodaja neka hiša. Sprva niti nisem bil, ne vem kako, navdušen nad to hišo. Potem pa me je bivši lastnik peljal v klet ali hram, kot pravijo domačini. No in ko sem to klet videl, sem rekel, to mora biti pa moje. Sicer hiša ni prav, ne vem kako stara, oziroma so ostanki neke stare hiše tukaj. Namreč domačini je dal povedati, da je bila ta vas vojno požgana in potem je bilo po vojni pač zidana tako, kot je pač bila. Igor, od samega začetka, če greva, ne? Kaj je bilo tisto, kar si ohranil od prej? Takrat sem naredil nek seznam del, ki bi jih rad naredil. Dobil sem nekega lokalnega zidarja, ker zidati pač ne znam. No in takrat je potem bilo tako. Dogovorili smo se, da bomo ohranili tisto prvotno, kar je bilo, pač zonani vides, notranje, seveda funkcije so čist druge. Tako da, naprimer, tist pred tem prostorom je bilo gnojišče. Temnote je bil hlev, zunaj je bilo gnojišče in na tem gnojišču je bilo kar nekaj tega kamna, ki smo ga potem porabili za to, da smo nadgradili borjač do višine portona oziroma teh vhodnih vrat. Tam je postal potem bazenček manjši. Ohranili smo dva prostora, ki sta bila prej svinjaka, z originalnimi tistimi vrati, pač restauriranimi, ki so bila takrat. Potem ohranili smo zonanjo peč za peko kruha. To je peč, v kateri se je peklo približno 3 hlebce kruha naenkrat. In pa prostor, kjer se je meso prekajevalo. Seveda niso Primorci tega dela tako, kot delajo drugi. Danes so to čist malo brinovi z brinovih. Vej so malo zakadili, no, in potem so šili na burine. Kuhna je pa ostala, samo malo se je spremenila. Torej, bom rekel, dali smo isto noter štedilnik na drva z dodatkom električne plošče. Pač. Ker poletje malo navodno, da bi sam drva kuril, ne. Pak vides, sam vides kuhne je pa tudi še vedno ohranil tisto domačnost, tudi sam izbor pohištvenega dela kuhne, pa jedilna mizja in stoli, a ne, so prav zanimivi. Te stoli imajo posebno zgodovino. Te stoli so bili narejeni v nekdani Bolconovi bizarski delavnici. Krožna žaga, ki je bila v tej delavnici, se še danes hrani v muzeju Bistra. V Bistri? Ja, te stole je pa delal moj ded. O, kako lepa zgodba, ne? Ja. Urša, ti svojo družino veliko prostega časa preživljaš tukaj v domovanju svojega očeta. Kaj vam je tukaj tok najbolj všeč? V bistvu vse. To je pa lepo slišati. Z eno besedo, ja. Kras kot kras. Je pa tako, mi smo tukaj preživljamo največ časa, v bistvu od februarja pa tam do novembra, tudi novo leto včasih preživimo tukaj. No. Veliko plavamo med poletjem, ki je bazen, veliko se sprehajamo, imamo tudi en tak manjši vrtiček. V vinograd si prideva spočiti živce, predvsem jaz pa mož. Takrat je, kada se v bistvu čas ustavi. No. Drugače pa tale Kras tudi odlična izhodiščna točka, no. Zaiti malo krog, za kakšne izlete. Trst je pol ure stran, tudi Postojnska jama, Škocjanske jame, Lipica.
vse te kose pravzaprav sem kupil naknadno, v glavnem, razen tega pijanina, ki ga je nekdo prodajal za en mehen denar, so vsi te eksponate kupljeni na Bošjaku. Ogledal je tudi kar veliko, pa lepih okvirjev. Ja, ogledalo je pa dediščina mojega, po mojem očetu. In to ogledalo je dobila za poročno darilo moja babica. To so slike, tukaj dveh slikarjev. Ena je od akademskega slikarja Mika Simčiča, to je ostale dve sta pa od Marcela Valentinija, ki je delal legalne ponaredke Kloda Monaja. Te slike sta ena od teh ponaredkov. Legalni ponaredki s certifikatom. S podpisom. Podpisom legalni ponaredek Kloda Monaja. No, to pa mislim, da ne ve prav vsaka, ne, da so ponaredki lahko tudi legalni. Podpisani in legalni. Lahko in mora imeti poseben certifikat. Te stene so bile prvotno umetane. Potem smo pa razmišljali, kako bi, kaj je pravzaprav pod njimi. Ne? A je pod njimi tudi vse sorte, tako kaj je bilo spodaj. No, ampak na presenečenje so vseh se je potem izkazal ta kamen, takšen, kakor še nije. Smo ga pa dobili tako, da smo stene v bistvu, prvo smo jih tolkli dol, ne, potem pa prali z visokotlačenim parnim čistilcem. Omenil si, da je bil kevdar oziroma hram nekako tisti, ki te je najbolj prepričal, da si se odločil za nakup te domačije. Pa me zanima, kje uporabljate? Ja, seveda ga uporabljamo. Ne. Vsako leto je tam noter en sod vina, tam je na 80 litrov. Pol ga pa, kadar ga kaj spijo, gremo pa čiskrat noter. Seveda pa moram povedati nekaj. Ne. Včasih sem to vino prideloval sam. Seveda, ne tako, kot so ga včasih. Ne. Včasih, recimo, če ste pogledali noter, je bila prav odprtina, skozi katero so metal grozdje noter v prešo. No, in potem se je vse vino se pa dovalo tukaj. No, jaz sem ga pa to, potem jasno, večkrat smo modernizirali to pridelavo. Sem ga pri prijatelju v Dutolah delal to vino, pa sem ga potem vozil sem in bilo tukaj v sodih. Ampak potem sem, to je mnogo preveč dela, tako da vino je absolutno podcenjeno. Tistemu, ki je to klet kopal oziroma delal na kakršen koli način že, ne, njemu gre vsa zasluga in vsa hvala, da sem to hišo pravzaprav sploh kupil. Ker to mi je res en tak enkraten prostor, da težko ga opišem z besedami, ampak ko sem ga videl, se vedel, da to mora biti pač moje.